Štiri etape, gorski kronometer, nova kraljevska etapa in cilj na novomeškem glavnem trgu. Letošnja dirka po Sloveniji prinaša marsikaj. Dirka je daljša kakor prejšnja leta, kronometer je daljši in pa etape so kar pošteno premešane. Imamo dve na nek način kraljevski etapi, ki naj bi odločili končnega zmagovalca in sem prepričan, da bojo vse štiri etape zanimive. Ja, dirka zagotovo ni lahka, ampak v bistvu dirko naredijo težko kolesari, tako da sami profili zagotovo napovedujejo težko in zanimivo dirko. Na dirki bo nastopilo šest ekip najvišjega kakovostnega razreda. Svojo računico ima tudi novomeški klub Adria Mobil. Na domačih dirkah Adria Mobil vedno štarta na zmago. Konec koncev smo tudi lani bili posamezni in pa ekipni zmagovalci in seveda bomo vse naredili, da to prvo mesto tudi obranimo, ne glede na konkurenco, ki prihaja. Dirka se bo začela 16. junija v Ljubljani, kjer bo start prve etape do Kopra, zaključila pa 4 dni pozneje z etapo od Rogaške Slatine do Novega mesta.